Čarobni bomo danes znova, namreč sam Sebastian je svet prišel k nam v studio po 3 tednih, da nam znova kaj lepega pričara. Sicer pa Sebastian, pred dnevi si se mudil v Nemčiji, v Avstriji, ko sva zadnji že povedala, je ta nemški, recimo, nemško govoreči trg postal interesant tudi zate. Ja. Kako je bilo v Nemčiji? Fantastično. Ja, ljudje navdušeni, jaz pa tudi. Imel sem seminar in 3 nastope, tako da odzivi so zelo pozitivni. In se veselim sodelovanja v prihodnje tudi. Namreč za naslednje leto so te ravno povabili, da jim pripraviš eno takšno predavanje tridnevno. Da, imeli bomo intenzivni seminar trodnevni, tako da komaj čakam. Danes pa znova nekaj si prinesel s sabo. Ja. Čas za nov trik. V bistvu, ja, me zanima, če ti kaj kuhaš doma, kdo pri tebi doma kuha? Jaz kuham. Zelo dobro kuham in zelo rad kuham. Kaj pa imaš najraje? Vse, kar pade v piskr, po domače povedano. No, super. Ja. Pol verjetno veš, kaj je to, ne? Ja. Bučka. Bučka, ja, seveda. Ja. Glej, v bistvu, jaz sem 21 let že vegetarijanec. In veliko zelenjave moram v življenju narezati. Ampak sem spoznal, da je 2 roki uporabljati za rezanje zelenjave malo utrujajoče včasih. Ker izvoli. Zato sem izumil en tak stroj, ki je v bistvu, rečem, super zelenjavo reznica. Aha, super zelenjavo reznica. Ja, z njo lahko urežeš naenkrat 2 zelenjavi in to sem za eno roko. Aha. In da ti predstavim to zadevo, 10 let sem razmišljal, kako bi to naredil in evo, danes mi je čas, da lahko tebi in našim gledalcem predstavim super zelenjavo reznico. Super zelenjavo reznica. Ja. Okay. Ne, Matej, tu potem rok ni dobro. To bomo poskusila. Veš, kaj bi te prosil, edino, če lahko zavihaš malo rokave. Okay. Jaz bom tole ta čas prijel. Prosim. In bova sam tole boš obleko toliko za vsak slučaj, če gre kaj narobe. Tako, je, aha, tako kot zadnjič. Okay. Ne, ker veš, kak je, mislim, na zadnje. Na mesto predpasnika, dobro. Tako, ja. Okay. Pa kri gre težko očistiti, zato ti dam vseeno zaščito. Ne. Če bi slučajno šlo kaj narobe, vse ponavadi ne gre. No. Ampak jaz sem tole pred leti, drugače zmerom dela. Pol boljš, da zaprem še tole, ali kaj? Da, ne. Kako želiš, ja. Pol. Mislim, da boljše, ja, ker če veš vseeno, to je jopce, nisem danes. Ne. Mislim, lepa je. Glej, pa ti kar izvoli še tole, malo tam že držati. Glej, ti pokažem, zadeva zelo, zelo preprosta, lahko skusiš sam. Trdna. Aha, ne? In ostra. Ja, ima 2 luknji, ena je zgoraj, ena je spodaj, 200 od spredaj in 200 od zadaj. Ne, zadeva se lahko tudi preprosto razstavi, tako da umiješ doma v korito, ponavadi imaš v 1 minuti vse čisto. Razen če kaj krvi, pol tisto gre malo težjo dolno, ampak se čistila dobro dobijo dan danes že. Dobro. Evo. Lahko poskusima, pa daš eno bučko dava zgoraj, pa te prosim, daj ti eno bučko spodaj, se bo stala, če dava na miro. Okay. Ja, ja, tako. Evo, in eno spodaj. Odlično. Pa dava rezilo noter. In zdaj lahko sam poskusiš, ne premočno, ne prenežno, super zelenjavo reznice, lahko z eno roko samo secneš, boš videl, kaj ti dela. Odlično. Okay. Super. A si videl to? Bučke. Glej to, kakšen rez. Še bril bi se lahko s tem. Aha. A ne? Ne bi. Ne bi. Ne. Glej, tole bova pospravila. Okay. Pa ti prosim, če stopiš na ono stran, ker na ono stran pa narediva še en poskus, pa daš eno bučko spodaj. Tole bučko daj, takole bova dala v žep, tole daš v žep. Tole bučko pa kar stopi sem pa primi, a si desničar ali levičar? Desničar. No, pa kar z desnico primi tole bučko. Po najkrajši možni poti. Okay. Najkrajša možna pot je tu, ja. Ha! Tako, ne? Kar primi, takole pa potegni čist do konca, tako fajn na žile obrni. Okay. Odlično, ja. Evo. Zdaj, kaj ti, a ti je neugodno postalo? Ja, lahko končamo trik. Ne, še, koliko še imamo časa? Namreč, glej, se zelo je preprosto. Ja. Jaz bom usekal in spodnja bučka se bo razpolovila, zgornja pa ne. Ja, ne, moja roka se bo razpolovila. Kaj si zavarovan zdravstveno? Ja, sem, ja, ampak no, ne, super, to krije. Če gre kaj narobe, glej, v teh recesijskih časih vsaka je finančna injekcija je super, dobrodošla, ne? Glej, ne rabiš se vat, Matej, če gre slučajno res kaj narobe, glej, dobiš tole za poklon, super zelenjavo reznico, z njo itak ne rabiš ene roke. Ja, to je tudi res, ja. Poskusiva, glej, jaz bom štel 10 do nič. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ok, roka je še gor. Roka je gor, kaj pa prsti, dela, tudi. Vse dela, ne? Bučka cela. Čestitam za poklon. Ne vem, če nimam nekaj v hlačah. Ok. Mal preizkusa adrenalinskega, to je fajn za zdravje. Dneva. Hvala Bogu za puder, ker sem moj zelen, sivo zelen.
Wow, pa vrti se mi malo zdaj. Dobro, sam Sebastian. Kakšna sekunda še, da pridem k sebi. Okej. Okay. Prej smo videli... Okay. Kaj bomo pozdravili naše gledalce? Ja. Z veseljem. Naslednji teden te je možno videti na Ptuju, tam boš rezal zelenjavo. Šarlatanus Maximus, okay, ja. Da se dogaja še naprej, v ponedeljek spet predstava na Ptuju, uh-huh. Tako da vsi, ki še niste videli predstave, dobrodošli na Ptuj. Dobro. A vidimo se tudi verjetno na Lent festivalu, na uličnih gledališčih in ali pa kje tako po mestu. Podala super reznica zelenjave tudi ja. Tam. Tudi verjetno, ja. Tako da vsak, ki si želi preizkusiti svoj pogum, je dobrodošel. Dobro, hvala Bogu, da je roka cela. Sicer pa za sam konec še en trik, namreč Sebastian je zadnjič z nami v tej sezoni oddaje Dobro jutro in pravi, da je za konec pripravil nekaj takšnega, kar naj bo odpeljalo daleč stran. Tako. Pa da vidimo, kaj bo to, kar nas odpelje daleč stran. Dobro se primi. Okej. Okay. Pa gremo.